Lepo pozdravljeni, sva Krištof Matk in Maja Šmon, dijaka na šoli za storitvene dejavnosti. Če bi lahko mladi odločali o izobraževanju prihodnosti, bi izobraževanje postavili na sledeč način. Menimo, da je današnje izobraževanje žal neprilagojeno sodobnim časom. Moglo bi biti usmerjeno v poklice prihodnosti. V prvi vrsti bi spremenili učne načrte, ki so prenatrpani s količino snovi, pri kateri se izgublja bistvo. V ospredju je še vedno frontalni pouk, ki temelji samo na reprodukciji podatkov. Te podatke mladi z lahkoto najdemo v dostopni digitalni obliki na vsakem koraku. Zato bi spremenili zapise v zvezke z digitalnimi tablicami, ki bi jih dijaki dobili v šoli, da bi bila zagotovljena enakost vseh. Pri tem bi prihranili čas, zagotovili bi sistematično urejenost zapiskov in ne nazadnje pozitivno vplivali na okolje, saj ne bi potrebovali toliko papirja. Način pouka bi temeljil na uporabnem znanju, torej ustvarjalnosti in raziskovanju. V ospredju bi bili eksperimenti, diskusije, ustvarjalno pisanje, javno nastopanje, timsko in projektno delo. Pri tem bi se krepila dijakova samozavest in samopodoba ter socialne kompetence, ki bi zmanjšale naraščajoče psihološke težave mladih. Da bi znanje, obisk pouka in šolsko delo dejansko postali vrednota, bi uvedli eksterno ocenjevanje s poudarkom na uporabnem znanju. Učitelj in učenec pa bi z enakim interesom samo sodelovala z roko v roki, kar bi zmanjšalo pritiske, ki jih danes mladi doživljamo, strani učiteljev in šole. Pri prehodu iz srednje šole na študij zaradi eksternega ocenjevanja matura ne bi bila potrebna. Bi pa ustreznost vpisa na fakultete preverjali s sprejemnimi izpiti. Spremenili bi tudi učno okolje. Učilnice bi bile osnovane na konceptu projektno-timskega dela. Učilnica bi bila miza za manjše skupine, ergonomsko oblikovani stoli, fotelji, jumbo vreče. Na voljo bi bila vsa sodobna IKT oprema. Hvala in lep pozdrav iz Velenja.